V naši nagradni igri smo vas prejšnji mesec vprašali, kakšne pasme je vili. Pravilen odgovor je, seveda, vipet. No, in zdaj poglejmo, kdo danes dobi nagrado. Tula so vaši pravilni odgovori. En, dva, še malo se premešajmo. Tri in štiri. Pa poglejmo na slove. Marija Perko, Višnja Gora. Marija. Hralib, ajem za vašega psa ali mačka, zraven pa še naravne, ko sti suhi mesom za zvečerje Eat in One, so vaše. Klaudija Kastrin Maribor. Klaudija podjetja Vedom Promet vam poklanja najnovejšo zaščito, nekaj zgrad z enim samim privolčkom, bo vaš koža zaščiten tako proti boham kot klopom in tudi notranjim zjedalcem. Mateja Laih cel je. Mateja, polletna naročnina na odlično revijo Moj pes je vaša. Iše Urož Frelih iz Kranja. Urož, čestitke, Rold Bar, Karting Center v BTC-u Ljubljani vam podarja štiri vozovnice za vožnjo z eko Gokarti. Preden vam zastavimo naše današnje nagradno vprašanje, pa si poglejmo prispevek, ki smo ga posneli na prečudovitem posestvu slikarke Irene Polanec. Irena, živijo. Tako lepo je tole v tvojem gaju, na tvojem posestvu, hvala za ponovno vabilo. Uživaj v življenju. Narava... Narava je nekaj najlepšega. Narava je lepša, bogatejša eh, od vseh umetnosti, od vsega, kar človek eh, ustvarja. Irena, poglej, eh, poznana si tako v Sloveniji, kot v Sloveniji, posod si uspela. Kljub temu si znala pokazati čudo živali, ker pri vsej živali si rešila življenje. Ja. Če se mogoče spomnimo vašega Tončita. Tonči, moj Tonči. E, letos je umrl, star 14 let, mhm. našli smo ga na enem otoku na Hrvaškem, zato je dobil ime Tonči, mhm. da je jim Matinsko ime. In sigurno bi tam tudi poginil, ampak jaz sem. Ta pogled je poln žalosti, trpljenja, jaz sem si da, zadala nalogo, da, da bom tega psa rešila trpljenja, čežen mu ne morem v, v, vdahniti novo življenje, vse da umira, dostojanstveno umre. Izkazalo se je, da je živel in bil zelo hvaležen, da, da je dajal mi vso ljubezen in zelo ga pogrešam. In ta tonči, obogi tonči, ki si mu rešila življenje, je potem dolgo časa užival na tem tvojem posestvu in Tako. ti je lepšal življenje tudi tebi. Sigurno. E, najprej on sploh meni, da je bil tam med nekim kamenjem, on sploh ni poznal trave. Uh -huh. On, ko je prišel sem na to posestvo, je, je cele dneve vohal travo, potem je pa začel. Uh, m, Uživajo v, v naravi. No. Mislim, da tudi živali znajo oceniti naravo, ne samo. Upoštevajmo v tvoji bližini in s ja. tvojo ljubeznijo, ne glede na to, ja. kako ti je. No, mi smo danes pri tebi posneli dve mački, zelo uhum. zanimivi, tudi nima si rešila življenje. Zame so to dve najlepši mački, čeprav nista. <laughs> Ampak a, zato, ker sem imela zmeraj tako krasotice, perzijske bele, rdeče. Mislim. Res lepe uhum. mačke. Ampak te dve, sta, imate pa posebno zgodbo, ker Frida, ne Frida, ma po Friidiu Kalo, ime, ne, slikarki, čist majhna je bila, tako sem jo držala, nekdo je to kruto ubijo mladoče in jih je metal v, v zid. Ne, ena se je rešila in jaz sem slučajno, to je tudi usoda, da sem v tistem trenutku prišla mimo. In ta moja Frida, ki mi je rešila življenje, je bila vsa krvava in to zdaj je že deset let pri meni, uživa svoje življenje, daje mi veliko ljubezni, ampak še zmeraj se boji, dokaz, da tudi mladočko doživi eh, traume, da se tega spominja vse življenje. Ampak moja Frida je meni najlepša in eh, srečna mlada. Drugi je pa žil, položajno, ali pa črnčovsko, kot je bilo žilje, pa še z mojim možem, tukaj tuk je bil se stran, da sploh ni mogel hoditi. In ga je moj mož pelal predvsem vode, naše hiše, in je vedno, bi, ne bi. Potem je meni poklical in rekel, da je pusgaj, da ga nahranim. Sveda, zunaj je bilo minus pet, nisem imela srca, da ga spet odam ven, in tako je pri nas tudi. Zdaj je devet let. In kako se razumete med sabo? Super. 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 Kaj pa, recimo, ti ustvarjajš, ko delaš te tvoje eve, tvoje umetnine, kesta takrat? Ja, gleda, živela si ti rad, sedi na mizi pred mano in gleda vsako potezo s čopičom, on ima glavo, čist na miru, samo oči grejo. Zanima ga, ne zanimivo. In opazila sem, da ima najraje plavo barvo. Kaj pa Frida? Frida ja, je bila bolj srmežljiva, punca ne. E, ampak tudi e, gledala. Opazuje. Opazuje. Ko so zadnjič govorili, si rekla, da zelo rada oba jeste in ja. si mi naročila posebno hrano, zdaj pa je pogledala, jaz tupak, sem ja. prenesla pravico. Uf, pa to je živelo. <laughs> ja. Aj ta prava. Prav, pa sam to jedo. No, super, super. Če to še malo kaj? Če to so mi dodali, je wow. to moj prijatelj, ki je rekel, da je živelo nekaj čudnega. Tako da se boste razveselili, da bo živelo samo še eno rečko, ne spomnite se, da boste zadovoljni. Eh, živali so tudi ljubosumne. Če en dobi. Ja, Morajo mora tudi to, drugi razumeti. Ja. Ampak <laughs> ti imaš toliko ljubezni do vseh živali, da se mi zdi, da znaš tudi to lepo razporediti. Jaz imam ljubezni, ogromno ljubezni do ljudi, do so ljudi, potem pa do živali. In mislim, da so živali tista živa bitja, ki ti znajo bolj vrniti kot človek. Uh -huh. ne, sem naletela na ljudi. Ki so mi brezpogojno nudila vso mojo podporo, ljubezen, prijateljstvo, pa to ni pes, uh -huh. pes ti bo zmeraj povrnil. Brezpogojno. brezpogojno. Človek pa včasih ne. Uh -huh. Ker ne vem, da imaš ogromno prijateljev, povej mi samo še to, kjer lahko naši gledalci dobijo te vaše evice. Boš imela kakšno? Uh, Razstavljeno lahko v Sloveniji ali samo v Parizu? Ja, ja v Parizu je vsak leto jeseni, uh -huh. ampak lahko me pokličajo, uh -huh. lahko pridejo k meni, sem zelo vesel, da zmeraj, ko pridejo v moj atelje, uh -huh. priporedim jim privat razstav. V Mariboru? V Mariboru. Kaj recimo trenutno ustvarjaš? Trenutno ustvarjam en nov ciklus. Uh, Stari moj ciklus se imenuje Eva, ampak uh -huh. to, je, to je nadaljevanje tega ciklusa, ki se seveda razvija vse življenje, vso mojo kariero, se, se razvija tako kot vsaka stvar. Ko priješ do nekega vrhunca, uh -huh. potem lahko tudiš, da si star. Ampak, <laughs> ampak tega, tega, še tega, ni, tega, še tega še ni. Tvoje eve, ki krasijo tudi mojo hišo, lahko povejo našim gledalcem, kaj pomenijo ti simboli. Eva, to so vse ženski portreti, pravijo, da, da so podobne meni, no, ampak slika, na vsaki sliki je jabolko kot uh -huh. simbol ljubezni, ker Eva je dala Adamu jabolko, uh -huh. potem školka, vedno je boginja lepote in ljubezni, rojena iz školke in morske pene. Tako da to, so, to sta dva prava ženska simbola, s katerimi se pač igraš, kaj ti slikarstvo, umetnost in igranje. V umetnosti je vse dovoljeno, ni na ja. Irina, na tem tvojem posestvu je ogromno dreves, ogromno rastlin. Kadarkoli pridem na obisk, sem fascinirana. Verjamem, v to, da vsako drevo da posebno energijo, zdravljenje je moguće. Vsak človek bi moral zasediti v svojem življenju vsaj eno drevo. Uh -huh. Jaz sem jih ne na stoti, ne mislim, da ne bom lagala več tisoč. Nekatere so že bila stara, nekatere so novovno posajene, nekatere so stara deset let. Vsekakor je drevo kot živo bitje za me, kot, skulp, kot živa skultura, in imam enkratne afrizem, glede dreves. Moja poanta v življenju je, da moraš živeti svoboden, kot drevo, sam in svoboden. Pa vendar živeti. Sibiozi s drugimi ljudmi, kot drevo v gozdu. Krasno. Ampak tu le pri tebi, ni samo uh, veliko dreves, tudi druge rastline si posadila, veliko si jih sama izbrala. Veliko sem jih sama naredila. Ker, uh, ogrom, to je ogromno uh, posestvo, uh, na katerem je res ogromno rastlin, in to je en ogromni finančni vložek. Ampak, ker me to tudi zanima, sem jaz delala pod takim črcem iz, uh -huh. iz ene veje, uh -huh. sem naredila recimo deset malih dreves. Uh -huh. In ta drevesa so zdaj stara deset let ali več, uh -huh. ki so že kar velika. In to mi je bil tak poseben izziv, da vdahniti ene vejci novo življenje, iz katerega nastane drevo. Ampak ne smejava pa pozabiti omeniti tudi tvojih dveh ribnikov. Ribice te poznajo, pridajo k tebi. Kako si jih to naučila? Ko se z njimi pogovarjam, tudi z rastlinami se moriš pogovarjati. Z vsemi živimi biti se moriš pogovarjati, da ti vrnajo. Ribica ti vrne, če jo ignoriraš, pa samo hodiš mimo. Mislim, da je veliko lepše, če je v kontaktiraš z živim bitjem. Ali je to ribica, ali pes, ali mačka, ali drevo, da iščeš bogatstvo življenja, lepoto življenja v živih bitjih. In zdaj, da naš ne nagrada vprašanje. Slikarka Irena Polanec je zaslovela tako doma, kot v svetu, s slikami, na katerih so ženske, ki jih je Irena pojmenovala A, Eva, B, Ana, C, Dija. Kupončke najdete v revijah zvezde in leja ter v prilogah Pilot in TV Okno, in tudi v časopisu Sveč 24. Na dopisnicah jih pošljite na naš naslov: Agencija Dino, nadplevno 17, 4220, Škofjalooka. Seveda pa odgovore lahko pošljete tudi po elektronski pošti. Navodila najdete na spletni strani naše oddaje 4.00, kjer si lahko ogledate tudi arhiv preteklih oddaj, najdete galerijo in še marsikaj zanimivega. Naše štiri točke pa lahko kadarkoli najdete tudi na facebook strani 4.0.tv, na YouTube kanalu, na portalu Pesmoijatelj.pk.si in tudi na kanalu Ljubpenjček.pk.si. In tudi letos shranjujemo vse vaše odgovore, saj bomo konec leta podelili veliko res lepih nagrad. Eno izmed njih bo podelilo tudi podjetje Bož.